Živjo, jaz sem Lucija iz Instagram profila 1000 ur zunaj. Danes vam bova z Zdravkom Lidlom pokazala idejo za jesensko ustvarjalnico. Pozna jesen je čas, ko dozori večina jesenskih plodov in semen in ta semena lahko posejemo doma v lonec in na ta način vzgojimo drevo. Večja semena, kot so želod, oreh in podobno, sadimo nekaj centimetrov globoko. Lažja semena, kot so semena smreke in bora, pa posejemo le centimeter globoko. Z Zdravkom Lidlom bova danes okrasila lonce. Liste bova prebarvala z barvo in jih otisnila na lonec. Lonec postavimo ven pod streho, v zavetno lego. To je zelo pomembno, ker večina drevesnih in grmovnih vrst potrebuje preživeti nekaj mesecev na hladnem, zato da se v semenih odvijajo neki procesi, ki so nujni, da seme spomladi uskali. Preko zime prstle nekajkrat rahlo zalijemo, spomladi pa pričnemo z rednim zalivanjem.